Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Pred približno dvema mesecema je mestna občina Ljubljana ponovno začela z izvajanjem gradbenih del na povezovalnem kanalu C0 na trasi Brod-Ježica. In sicer potem, ko so bila gradbena dela na tem infrastrukturnem projektu zamrznjena dve leti in pol. Kanal C0 že leta buri duhove javnosti in izgradnji tega kanala nasprotujejo tako lokalno prebivalstvo kot lastniki zemljišč, številne okoljske nevladne organizacije in prevladojoč del stroke. Z namenom, da se prepreči ponavljanje slabih praks pri načrtovanju in izvajanju infrastrukturnih projektov, so vestni zeleni stranki sklenili, da odprejo javno razpravo o okoljski demokraciji in okoljskih konfliktih, v kateri so predstavili predloge, kako bi se konfliktu zaradi kanala C0 lahko izognili. Ljubljansko kotlino zadnjih nekaj mesecev pretresa projekt povezovalnega kanala C0, po katerem naj bi se stekale odpadne vode iz občin Vodice in Medvode v centralno čistilno napravo Ljubljana-Zalog. Gre za gradnjo kanala na območju ožjega vodovarstvenega območja Vodarn, Kleče in Šentvid in po mnenju številnih strokovnjakov predstavlja hudo in resno tveganje za ohranjanje virov pitne vode za Ljubljano in njeno okolico. Tule imamo pa v Ljubljani zdrav razum, ti da, da ne boš pač fekali pelov čez pitno vodo, kakorkoli vzamemo. In jaz mislim, da če vnašaš ti nek kanal not, karkoli se bo zgodil, če ga imaš not, je tveganje, če ga nimaš, pa ni. Kot pravi, gre za nacionalno varnost. Ne? To se pravi, tega kanala tukaj čez ne bi smelo biti. In to je znano že od leta 2006, potem so se sprejemale direktive, poznamo evropsko kritično infrastrukturo, to je, če vsaj v dveh državah je kritična in pa državno, kar je ta, recimo, to vodno polje. Župan Janković vse skozi zavrača očitke, da kanal C0 nosi tveganje za izlitje fekalnih vod v potalnico in se pri tem sklicuje na mnenja zlasti hidrogeologov in vodarjev. Kaj pa bi se zgodilo v primeru, če bi se iz kanalizacijskega sistema iztekla vsa odpadna voda? More trditi za zlasti strokovnega vidika, da so projektanti slabo delali a priori, da so cevi a priori slabo narejene. Ampak jaz govorim o tistem segmentu o tveganju in zaradi tega, ker je svo tveganje prisotno, je ta položaj tega cevovoda neustrezen. Kot še enkrat, ne, nahaja se v napajalnem zaledju oziroma v depresijskih lijakih, nahaja se v hitro tekočem območju, torej tam, kjer voda relativno hitro teče, visoko izdatnem vodonosniku, ampak tisto, kar je še bolj pomembno, gre za dejansko najpomembnejši vir pitne vode, ne, in tisto, kar tako radi pri nas poudarjamo, ne, mi imamo pitno vodo, verjeli ali ne, iz Ljubljani še zmeri tako, da se jo ne klorira, ne, to je res nekaj posebnega. Ker se danes dela nadaljujejo, so se uprli tudi številni tamkajšnji ljudje in lastniki zemljišč, ki ne bodo dopustili, da se kanalizacija na njihovih parcelah gradi brez ustreznih dovoljenj. Zaradi tega, kar se je dogajalo, se je nekako odprlo časovno okno za nekaj let, 2-3 leta, ki omogoča javnosti, stroki in pa predvsem politikom, da 5 minut čez 12 v zadnjem trenutku še nekaj naredijo, kajti ta kanal bo dokončan do leta 2023 in za vekomaj ogrožal pitno vodo za celotno Ljubljano, za vse naslednje generacije. Kot pravi, bi ta kanal moral biti zgrajen že pred 4 leti, pa še vedno ni. In sicer zaradi diletantsko pripravljenih projektov mestne občine Ljubljana, nezakonito pridobljenih in pravnomočnih gradbenih dovoljenj, ki so tudi slabo napisana in zaradi neveljavnih služnostnih pogodb, ki so v zemljiških knjigah. Zahtevamo samo, da se pri potencialnih posegih na naša zemljišča, ki sicer niso gradbenih dovoljenih, upošteva pravni red Republike Slovenije, vključno z Evropsko konvencijo o človekovih pravicah. V tem času so bili lastniki zemljišč tudi priče nasilnim prizorom. Zgodila se je tudi aretacija lastnika zemljišča, ker se ni odstranil, ko so hoteli kopati in niso pokazali nobene listine. Je nasilna asistenca policije, izgleda, da ta asistenca sploh ni imela nobene pravne podlage. Ob asistenci policije geodet nezakonito, brez vseh papirjev, brez lastnikov zemljišč
izvajajo za količbe in s tem tudi istočasno gradbišče zemljišč. Kaj pa je bila ozadje te asistence policije? Kot še pravi lastnik zemljišča Aleš Marzel, si mestna občina Ljubljana sama sebi zabija avtogole s svojim diletantskim pristopom k projektu. A ne samo pri temu, temveč tudi pri številnih drugih. Kljub temu pa se je danes nadaljevalo izvajanje del na območju, kjer je načrtovan kanal C0. Tam so se že zgodaj zjutraj zbrali lastniki zemljišč, ki protestirajo proti temu posegu v njihovo ustavno pravico do zasebne lastnine. Kljub njihovim trditvam o pomankanju primerne dokumentacije za izvedbo teh del, pa gradbinci nadaljujejo z deli. Medtem ko imajo lastniki že pripravljen odziv. Pred novim gradbiščem v sklopu gradnje kanalizacijskega kanala C0, ki je grajen nad največjo zalogo potalne pitne vode v regiji, so se že zgodaj zjutraj izbrali lastniki zemljišč, ki trdijo, da mestna občina Ljubljana z izvedbo gradnje krši njihove lastniške pravice. To trdi tudi solastnica parcele v vprašanju, ki je že včeraj pozvala izvajalce gradbenih del, da prekinejo z delom. Smo je rekli, da naj nehajo in se ne držijo tega. Na vprašanje, kaj bo njen naslednji korak, gospa odgovarja sledeče. Ne vem. Prav je, da mi nimamo nič za govor. Kot rečeno pa so podporo Velkavrhovi na mesto novega gradbišča prišli še drugi lastniki zemljišč, ki so prepričani, da ljubljanska občina krši njihove ustavne pravice. Danes smo tukaj zaradi tega, ker se gradnja nadaljuje, kajti mi smo bili že včeraj tukaj, sin od lastnice je klical policijo, policija ni hotla priti, da bi zapisnik naredila, potem smo se on dogovoril z gradbinci, so rekli, tak je tako vreme, slab tudi, da bojo zaprli z ograjo in da grejo malcat in da dokler se ne bo, bom rekel, pogodbeno uredilo, ne bojo kopali. A danes so delovni stroji že nadaljevali z delom na gradbišču, ki so ga zbrani označili za neprimernega in nezakonitega. A delavci pravijo, da imajo navodilo za nadaljevanje gradnje, medtem ko so na vprašanje o pomankanju dokumentacije odgovorili, da oni teh papirjev nimajo, vsaj hrani mestna občina Ljubljana. Nadaljuje se saga izgradnje kanalizacijskega kanala C0. Lastniki zemljišč ponovno opozarjajo, da se ta dela nadaljujejo brez primerne dokumentacije, novo gradbišče pa naj ne bi bilo primerno označeno. Lastniki zato napovedujejo zaprtje ceste. Cesto bomo zaprli, tle ni ceste, tle občinske ceste je samo 700 metrov od obvozne ceste, vse ostalo ni niti služnostne poti. Po besedah grada se bodo te zapore na makadamski cesti postavile v naslednjih dneh in bo slednja na voljo zgolj lastnikom zemljišč za potrebe lokalnega podjetja v dogovoru s lastniki. Sicer pa je bilo izpostavljeno še dejstvo, da se zgradnjo iz zemljišč odvaža izjemno rodovitna zemlja, kar je o pomankanju pravne podlage še eden od razlogov, da je Velkavrhova pozvala delavce k prekinitvi njihovih del. Lastniki so imeli neko pogodbo od 1. do 31. avgusta v letu, se mi zdi, 2021. Ta je že pretekla. Na tej pogodbi je bilo tudi, da se ne sme odvažati zemlja od tukaj, kajti potem oni samo 20 cm zemlje prepeljajo nazaj in suša potem vse uniči. Mi smo potem, lastnica je zahtevala, da je zadnji kamion, ki ima še naložene zemlje, skipal tukaj in da ostalo pripeljeno nazaj. Velkavrhova, katere klici na pomoč strani policije včeraj niso bili uslišani, je danes vseeno uspela policistom predati svojo pritožbo, ki se je po besedah grada pripeljala na poziv gradbenega podjetja. Je rekel, da jih moram obvestiti, potem, če bojo tisto zemljo na vrh dal. Da jo bojo pripeljali, ko jo končali. Medtem pa se bo gradnja nadaljevala, a kmetje in lastniki zemljišč ustrajajo, da se bodo še naprej borili za njihove lastniške pravice, kot seveda tudi za ohranjanje čiste in pitne vode. Vodstvo Radio Televizije Slovenija obžaluje, da je koordinacija novinarskih sindikatov RTV za 24. januar napovedala zaostrovanje stavke. To je po njegovih navedbah storila brez kakršnekoli predhodne pobude k nadaljevanju pogajanj. Vodstvo RTV je napovedalo zaostritev v okviru stavke, prejelo v četrtek zvečer. Stavkovni odbor obvestilo med drugim navaja, da se je za ta korak odločil zaradi zaostrovanja razmer na RTV in poglabljanja pritiskov na avtonomijo novinarskega dela.
Pri tem v vodstvu poudarjajo, da stavkovni odbor v obvestilu ne navaja nobenega konkretnega primera pritiska, niti ni novinarski sindikat o kakršnem koli morebitnem primeru pritiska obvestil delodajalca. Kot so opozorili, je RTV danes za zaščito interesov javnosti in pravic večine delavcev RTV, ki v stavki ne sodelujejo, na pristojno delovno in socialno sodišče že uložila tožbo. Vodstvo namreč meni, da je stavka nezakonita. Stanje v slovenskem zdravstvu je kritično že več let, a tako slabo, kot je sedaj, v času svobode še ni bilo. Zato je bila sklicana tudi nujna seja Komisije Državnega zbora za peticije in človekove pravice, kjer so želeli poiskati rešitve za bolnike, ki nimajo zdravnika. Opozicija je bila do pristopa trenutne vlade kritična, koalicija pa se je sicer strinjala, da je stanje slabo, a da je reforma, ki bo rešila vse težave, že na poti. No, za Natašo Sukič iz Levice pa bi bila edina prava zdravstvena reforma ponovna vpeljava zločinskega socializma. Člani Komisije Državnega zbora za peticije so se na nujni seji o pomankanju družinskih zdravnikov in povečevanju neopredeljenih bolnikov strinjali, da so rešitve nujne. Sejo je sklicala predsednica komisije Eva Irgl, ki je v uvodu seje dejala, da so razmere v zdravstvu postale kritične. Vemo tudi, da so nekateri kar čez noč ostali brez osebnega zdravnika, brez kakršnih koli predhodnih obvestil. To je zame nesprejemljivo, to moram povedati. Konec lanskega leta je bilo brez izbranega zdravnika skoraj 100 tisoč ljudi. Če pogledamo leto prej, je bilo brez izbranega zdravnika 70 tisoč ljudi. Danes smo torej v situaciji, ko je brez izbranega zdravnika že 130 tisoč oseb. Brez osebnega zdravnika je največ oseb v Ljubljani. A državna sekretarka z Ministrstva za zdravje je na mesto rešitev ponudila relativizacijo. Češ, niso vsi opredeljeni krivda vlade, veliko jih je le lenih ali pa nimajo časa. Konec julija lanskega leta sem tudi ostala brez osebne zdravnice in jo še danes nimam. Pa ne zato, ker v zdravstvenem domu Koper ne bi opredeljevali, ampak zato, ker preprosto nimam časa se iti upisati. Varuh človekovih pravic je opozoril, da že več let opozarjajo na pomankanje osebnih zdravnikov, posluha ni. Žal do danes napredka ni bilo še več, razmere se poslabšujejo. Predsednica zdravniške zbornice je pojasnila, da od leta 2017 zbornica nima več vpliva na specializacije, od takrat naprej vse vodi politika. Kot ekstremen primer slabih praks je izpostavila Zdravstveni dom Ljubljana. Dobesedno pretresljiva, gre za posebno situacijo, v kateri je v dveh letih dalo odpoved skoraj tretjina zaposlenih družinskih zdravnikov. To je posebnost, ki ni primerljiva za celotno Slovenijo, čeprav so tudi drugod težave. Beovičeva je ponudila tri odgovore: uvoz zdravnikov iz tujine, povečevanje vpisa na medicinsko fakulteto in ureditev pogojev dela za zdravstveno osebje. Problem v Sloveniji je tudi dejstvo, da o razvoju zdravstva odloča Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki ima ves denar, namesto strokovnjakov z področja zdravstvenih sistemov. Razvoj in organizacija stroke bi morala biti zaupana strokovnjakom z tega področja, trenutno pa imajo odločujoč vpliv drugi deležniki, med njimi Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, ki nastopa kot lastnik in osnovni zdravstveni dejavnosti predpisuje ne samo cilje dela, ampak tudi postopke. Težava je tudi v ceni. Medicina je postala izjemno draga. Določene operacije in zdravila stanejo več milijonov evrov. V Sloveniji to rešujemo tako, da varčujemo na kadru. In pač ki najdemo pravzaprav prihranke, ki država najde prihranke ali pa zavarovalnica, pač najde se pri tem, da storitve ostajajo podplačane in to je v Sloveniji velik problem. Pravzaprav tiste osnovne storitve so niti z inflacijo niso usklajene in seveda lahko prihrani tudi pri plačah zdravstvenih delavcev, kar je pa povsem napačen pristop. Dejstvo je, da se stanje resno poslabšuje. V Sloveniji je vsak dan več ljudem kršena osnovna pravica iz zdravstvenega zavarovanja. Tudi ambulante za neopredeljene te kršitve ne odpravljajo. Gre za množično kršenje človekovih pravic. Morda je to najbolj množična kršitev človekovih pravic v samostojni Sloveniji. In ta pravica mora biti zagotovljena vsem v enaki
v enaki miri. Ne? Kar pomeni, da je ta škoda še vedno obstaja. Koalicija, torej Gibanje Svoboda, Socialni demokrati in Levica, so se načelno strinjali s tem, da je stanje resno. Predlogov opozicije za rešitev razmer v zdravstvu pa niso podprli, čež da vlada pripravlja zdravstveno reformo. Ta naj bi v veljavo stopila šele 1. januarja 2024, tako da se vladajočim očitno ne mudi. Eno leto pa bo za marsikaterega od 130 tisoč neopredeljenih bolnikov lahko usodno. Minister za zdravje Danijel Bešič Loredan je danes predstavil sklepe koalicijskega vrha glede prenove zdravstvenega sistema. Razen lepih grafičnih prikazov, kaj vse bodo naredili, so obljube bolj kot ne prazne. Projekt, ki ga je danes predstavil minister, je v postavljenih časovnih okvirih neizvedljiv. Sicer pa je minister znan po tem, da postavlja arbitrarne roke, ki se jih na to ne drži. Poglejmo, kaj obljublja vlada na področju zdravstva. Vlada, ki načeluje največji krizi slovenskega zdravstva v zadnjem desetletju, pa ni ne epidemije, ne vojne, je končno začela delati. Minister za zdravje je predstavil rešitve, nekatere kar v angleškem jeziku. Boj, da se bomo zgledovali po Fincih. Še enkrat, Finska je to nalogo že končala, s 1.1.23 njihova reforma teče. Poglejte, kaj vse lepo piše, torej enakopravnost, vzdržnost, enak servis za vse ostale. Lepo napisano, a tudi Loredan je reformo obljubil do 1. januarja 2023, pa ni bilo nič od tega. Minister je predstavil stanje slovenskega zdravstva. Po njegovih besedah imajo zdaj vse podatke, vse je kristalno jasno. Samo 15 tisoč ljudi so izgubili, pa ne vedo, kje. Zaposlenih v zdravstveni negi je podatek, da imamo 30 tisoč ljudi v sistemu, samo 20 tisoč jih dela v javnih zdravstvenih zavodih, kam je odšlo 10 tisoč, ne vemo. Tudi ne vemo, kako je iz sistema odšlo 5000 srednjih medicinskih sester in kje danes so. Kljub velikemu medijskemu pompu okoli reforme pa minister očitno pri 130 tisoč neopredeljenih bolnikih težav ne vidi. Za njega so neopredeljeni le tisti, ki zdravnika ne potrebujejo, ga nočejo ali pa so iz države že odšli. Neopredeljeni niso izbrisani pacienti, neopredeljeni je neposrečen izraz za prebivalce, ki si osebnega zdravnika niso izbrali, ker ga ne potrebujejo, ker niso hoteli, ker so tujci, njih ni več v Sloveniji ali pa v zadnjih dveh letih, ker preprosto so zdravniki iz javnih zdravstvenih zavodov odšli. Izpostavil je tudi pomankanje diplomantov medicine in to izpostavil kot težavo zadnjih dveh let. Če smo imeli leta 2015-2016 čez 330 diplomantov, smo jih imeli 2022 samo 237. Se pravi, 100 diplomantov manj na leto imamo. Seveda brez pljunka po Janševi vladi ni šlo, a minister tu zavaja. Vpis na medicinsko fakulteto je umetno znižala vlada Mira Cerarja, v času Janševe vlade pa se je vpis povečal. Če pogledamo graf, je jasno, da je upad diplomantov postopen vse od leta 2017. Sedaj pa k obljubam. Digitalizacija sistema do 1.1.2024, prav tako reforma plačnega sistema, rešitev problematike neopredeljenih do 2024. Prav tako do 1. januarja prihodnje leto rešitev problematike družinske in urgentne medicine. Do enakega datuma sledi tudi prenova nadzora in vodenja zdravstvenih zavodov in celo ureditev absentizma. Nato pa ureditev koncesij in rešitev kadrovske stiske v zdravstvu do 1. januarja 2025. Prav tako do tega datuma prenova financiranja zdravstva. Minister, ki je že trikrat prelomil obljubo, se bo tokrat zagotovo držal vseh rokov, čeprav niti ne ve, kje ima denar. Mi nadzora nad stotinami milijonov v slovenskem zdravstvenem sistemu nimamo. Kljub temu, da je denarja bistveno več, kot ga je bilo pred 3 leti, imamo danes nedostopen zdravstveni sistem in to kaže na, ne na kritičnost, ampak na strukturno zahteven izziv, ki ga moramo takoj nasloviti. Takoj po ministrovo je leto 2025. Še bolj smešen je bil njegov odgovor, zakaj do reforme ni prišlo do roka, ki ga je obljubil. Toliko časa smo porabili, da smo prišli do vseh teh podatkov.
podatki ZZS, NIJZ od izvajalcev, vse podatke smo morali posebej prositi, iskati in tako naprej in to terja mesece. Minister je bil na to vprašan, zakaj rešitve ponuja šele sedaj, če so se pred volitvami hvalili, da imajo rešitve že pripravljene. Njegov odgovor, kjer je povedal diametralno nasprotno kot pred nekaj sekundami, ne preseneča. Ne, rešitve smo imeli pripravljene. Vlada je ukinila urad za primerjanje cen, kar bi preprečilo dobaviteljski mafiji, da izkorišča javni denar. Loredan trdi, da so ta urad ukinili, ker ni opravljal svojega dela. Tega ni podkrepil z nobenim dokazom. Ta urad ni opravljal svoje naloge, bile so tudi neke diskrepance na račun v bistvu sinergije z evropsko zakonodajo. To bo tudi v roku 3 do 6 mesecev na novo postavljeno. Sicer pa so izjave ministra postale že podobne Šarčevim. Roki za reformo so izjemno kratki, sploh v luči popolne prenove vseh podsistemov. Ampak ne glejte dreves, potrebno je gledati gozd. Potrebno je gledati cel gozd in ne posameznega drevesa. Minister je obljubil zakonodajne predloge v roku 3 do 6 mesecev. Zdravstveni sistem pa najverjetneje tako dolgo ne bo zdržal v trenutnem stanju. Če se je minister glede rokov tudi tokrat zlagal javnosti, kar bomo vedeli aprila, je čas, da pobere šila in kopita. Na drugi strani politične premice imamo opozicijo, ki gleda stanje v zdravstvu in se drži za glavo. Mnogi, ki so sodelovali v nekdanji vladi, ki je zdravstveni sistem kljub krizi okrepila, se sprašujejo, kako je novi vladi uspelo v zgolj 7 mesecih zdravstvo spraviti na kolena. Danes so ministru predali svoja priporočila, a ta je vse očitke zavrnil. Priporočil pa ne sprejema, ker bo po njegovem do leta 2025 vse v najlepšem redu. Zaradi katastrofalnega stanja v zdravstvu in neaktivnosti vlade je Slovenska demokratska stranka sklicala nujno sejo odbora za zdravje državnega zbora. Kajti kljub drugačnim obljubam vladajočih po 7 mesecih resnih rešitev za ureditev razmer v zdravstvu ni. Številne obljube so ostale neizpolnjene po 7 mesecih vlade Roberta Goloba. Nujnih, potrebnih in obljubljenih zakonskih in kadrovskih rešitev za slovensko zdravstvo ni. Prav tako se je minister Loredan prodajal kot veliki borec proti korupciji v zdravstvu. Prva njegova poteza pa je bila ukinitev urada za referenčne cene. Priča smo bili takojšnjemu črtanju člena v zakonu o javnem naročanju, ki je omogočal referenčne cene in s tem torej prvi korak, da bi se cene materijala v slovenskem zdravstvu lahko primerjale z cenami na skupnem evropskem trgu. Minister je do 15. septembra obljubljal pregleden seznam čakalnih vrst. Dobili pa smo katastrofo, ki še danes briše napotnice. Namesto obljubljenega preglednega stanja na področju čakalnih vrst smo priča zgolj brisanju pacientov seznamov, čakalne dobe pa se še naprej podaljšujejo. Gočeva je ministru jasno predložila njegove besede iz preteklosti. Minister Loredan je obljubil interventni zakon v juniju, pregled stanja v zdravstvu do septembra in reformo do leta 2023. Nobene od teh obljub ni izpolnil. Ta zadeva je v teku, skupine se formirajo, intenzivna komunikacija med NIJZ in MZ teče. Tako da jaz računam 15. septembra bi tukaj imeli končno eno urejeno pregledno stanje na področju čakalnih vrst. Naj spomnim, da danes smo 20. januarja. Prav tako je vlada Roberta Goloba jahala na valu nezadovoljstva levih sindikalistov. Obljubila jim je popravek krivic v plačnem sistemu, ki jih je domnevno zagrešila Janševa vlada. Danes smo 20. januarja. In smo priča popravi na rekovajih plačnega sistema tako, da predsednik vlade eni interesni skupini, to je sodnikom in tožilcem, obljubi 600 evrov plusa, torej dodatno plači 600 evrov, dokler se plačni sistem v Sloveniji ne uredi. V SDS za takojšnjo rešitev zdravstva predlagajo 3 ukrepe. Ponovno uvedbo sistema referenčnih cen, da se zmanjša možnost korupcije pri nabavah. Predlagajo tudi, da naj vlada v roku 30 dni predlaga sistem za odpravo plačnih nesorazmerij v zdravstvu, naj ne čaka leta 2024. Tretji predlog SDS pa je, da se v roku 30 dni v sodelovanju z vsemi strankami in deležniki
pripravi interventni zakon o ukrepih v zdravstvu, s katerimi bi rešili vsaj trenutno stanje. Godčeva je prepričana, da velikega razkritja reforme zdravstva ne bi bili deležni, če opozicija ne bi opozorila na neaktivnost vlade. Menimo, da če tega sklica ne bi bilo, tudi danes ne bi bilo v bistvu tega, kar nekako zdaj vlada v medijih predstavlja. Minister Loredan je vse očitke opozicije zavrnil. Za prekršene obljube se ni opravičil, ampak dejal, da jim je načrte prekrižala vojna v Ukrajini. Sprejetja predlogov SDS se ne pričakuje, saj je vlada na isti dan, kot je bila sklicana seja, z velikim pompom predstavila načrtovano reformo zdravstva. Ko gre za lovorike, vladajoči nočejo deliti uspehov z opozicijo, pa če tudi bi to rešilo, kakšno življenje. Odbor Državnega zbora za finance ni ponovno podprl oziroma je zavrnil novelo zakona o finančni upravi, na katero je Državni svet zaradi določb glede tajnega sledenja izglasoval odložilni veto. Da je primerna za vnovično potrditev, bi morala glasovati večina vseh članov odbora, torej 8. Toda glasove za je prispevalo le 7 poslancev Gibanja Svobode. Kritike je zmotila predvsem možnost uporabe sredstev za tajno sledenje zgolj na podlagi odločitve predstojnika finančne uprave in brez zunanjega nadzora, kar je izpostavil tudi Državni svet. Takšno tajno sledenje je po mnenju kritikov vsaj vprašljivo, morda pa celo nezakonito in protiustavno. Premier Robert Golob je sicer ta teden za Odmeve televizije Slovenija izrazil prepričanje, da bo novela potrjena. A pot do uspeha očitno ne bo tako lahka glede na odločitev odbora. Državni zbor ima vnovično glasovanje o predlogu novele, zakona o finančni upravi na dnevnem redu januarske seje, ki se začne v ponedeljek. Tudi takrat bo potrebna večina glasov vseh poslancev, to je najmanj 46, Gibanje Svoboda pa jih ima 41. Mnogi opozarjajo, da gre pri odmiku podpore Golobu in predlogom vlade v Državnem zboru za resna opozorila stricev in globoke države, kajti brez Levice in Socialnih demokratov Golob ne more vladati. Razprtije v koaliciji so tako vsem na očeh. Če ne deluje gospodarstvo, obstane vse. Tega se zavedajo tudi slovenski gospodarstveniki. Zato zaradi spremenjenih geopolitičnih razmer, dviga dolgoročnih obrestnih mer, visoke inflacije in vprašanj dobavnih verig čakajo na ustrezne ukrepe odločevalcev. Bistvenega pomena za razvoj gospodarstva in družbe bo zagotavljanje ustreznih poklicnih profilov, kar pa bo zahtevalo širši družbeni konsenz in spremembe na področju izobraževanja, investicij, inovacij in davčne politike. O čem so se še pogovarjali udeleženci današnjega poslovnega zajtrka Ameriške gospodarske zbornice v Sloveniji, pa v prispevku Janeza Hočevarja. 2 leti pandemije novega koronavirusa sta pustili globok pečat na svetovnem in tudi na slovenskem gospodarstvu. In ravno ko je že vse kazalo, da je nastopilo okrevanje, so vojna, energetska draginja, ohlajanje in stagnacija gospodarstvo pahnili v negotovost. Kaže pa se pot kako naprej. Kultura dialoga torej podkrepljena z močjo odnosov. Za nas, vem, čemu Slovenija, je to moč odnosov, ko govorimo o Evropi, kajti veste, da vodimo AmChams in Europe, ki ravno v tem letu praznuje 60. obletnico in če kdaj zdaj vemo, kako zelo je pomembno, da vladajo odnosi prijateljstva, spoštovanja, kajti le to, upamo, bo v letu 2023 prineslo tudi mir. Slovensko gospodarstvo je izvozno naravnano in ima vse pogoje za to, da bi bilo še bolj uspešno, kot je doslej. Kako bi torej Slovenija lahko postala druga Švica? Ja, lahko se vse malo poenotimo in iz tega zaupanja zgradimo močne blagovne znamke, damo pospešek in ne privoščimo drugega kot dober kolegu, kolegici, ki je nekaj uspela in narediti. Pregovorna slovenska nevoščljivost je torej ena od ovir na poti do medsebojnega povezovanja gospodarstva. Leto 2023 bo pri nas v znamenju reform. Gre za davčno, zdravstveno in pokojninsko reformo, vprašanje kadrov in energetike, kar bo vse vplivalo tudi na gospodarstvo. Dolgoročno gledano smo radikalno zaplezani. No? In vse to je potrebno narediti in je vse 5 let prepozno. Ne? Zdaj, katere se morajo lotiti prej, leto se morajo lotiti vseh. Z vidika gospodarstva ocenjujem, da bo letošnje leto kadrov. Kajti vseh teh 5 tem
je nujno povezano s kadri v naših družbah in v naših sistemih. Ja, jaz sem izpostavil oziroma nekako se izbral za davčno reformo. Zdravstvena se mi zdi, da je zdaj pod velikim javnim pritiskom, ki ne manjka denarja, ampak o temu kasneje, ampak organiziranost, so pa vse pomembne. Če bomo zgubili kadre, ne bomo mogli delati in se razvijati. V Sloveniji je bilo konec decembra 931 tisoč delovno aktivnih oseb, kar je največ, odkar Statistični urad Republike Slovenije spremlja zaposlenost. A imajo gospodarstveniki vseeno težave s kadri, saj brez ljudi ni posla. Ena od rešitev je iskanje poklicnih profilov tudi v tujini, ker doma... Enostavno ni mogoče priti do njih, zato ker jih sistem ne izobražuje dovolj. Glede na potrebe po digitalizaciji, avtomatizaciji in robotizaciji, in z malo zavisti spremljamo kolege na Hrvaškem, kjer so se vprašanje digitalnih nomadov lotili strukturirano z davčnimi olajšavami. Po Brodnjaku smo kot tradicionalno zaprta družba primorani v odpravo birokratskih ovir in privabljati visoko usposobljene tujce iz Azije in Afrike, če želimo ohraniti gonilno silo našega gospodarstva. To pa bo že stvar družbenega dogovora. Kako mi to rešujemo še zelo tradicionalno na način štipendiranja, podeljevanja seminarskih, diplomskih nalog, vključujemo se v razna društva, zaradi tega, ker se pač povezujemo potem z inštituti, s fakultetami, z drugimi podjetji. Reševanje kadrov bo šlo z roko v roki z reformo šolstva, kjer naj bodo stimulirani predvsem deficitarni poklicni profili. Vzpostavljanje spodbudnega poslovnega okolja je v domeni države. Naša osnovna mantra je, da naj gospodarska družba poskrbi zase, ne da računa na stalno pomoč države. Ampak to tudi pomeni, da bi morala računati na neko stabilnost in predvidljivost. Mogoče bi bilo v redu, da bi država, vlada, nekako nam pokazala ta dolgoročno perspektivo. Slovenija bo torej morala biti bolj ambiciozna, drugačna in dolgoročno tudi učinkovitejša ter nasloviti izzive in priložnosti, ki jih očitno ne izkorišča dovolj. Poglejmo še vreme. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v južni Sloveniji bo občasno rahlo snežilo. V nedeljo bo na zahodu deloma jasno, drugod pa pretežno oblačno, ponekod v južnih in vzhodnih krajih bo občasno naletaval sneg. V ponedeljek pa bo močno snežilo po celi državi. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, v južni Sloveniji bo občasno rahlo snežilo. Na Primorskem bo pihala zmerna do močna burja, v notranjosti Slovenije pa okrepljen severni do severovzhodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od -2 do -3, na Goriškem in ob morju do 8 stopinj Celzija. V nedeljo bo na zahodu deloma jasno, drugod pretežno oblačno, ponekod v južnih in vzhodnih krajih bo občasno naletaval sneg. Na Primorskem bo pihala zmerna burja. V ponedeljek se bo sneženje od juga okrepilo in zajelo večji del Slovenije. Burja in severni veter se bosta spet okrepila. Dobrodošli nazaj v novicah. Pariški teden visoke mode je kraj, kjer mora biti vsak, ki nekaj pomeni. Modni oblikovalci predstavljajo svoje kolekcije za jesen in zimo, prikazane pa so tudi številne nove oblačilne tehnike v raznorazni kombinaciji materialov. Letos sodeluje tudi priznani modni oblikovalec Rahul Mishra, prvi Indijec, ki je bil leta 2020 povabljen, da se predstavi v Parizu, sicer neuradno prestolnici mode. Kaj bo Mishra predstavil letos in od koga črpa svoj navdih, pa v naslednjem prispevku. Rahul Mishra se ukvarja še zadnjimi podrobnostmi svoje kolekcije, ki bo predstavljena na letošnjem pariškem tednu visoke mode. Omenjeni dogodek je tudi dobra priložnost za modne kreatorje, da se seznanijo z novostmi v branži. Upcoming haute couture show, haute couture week. Predstavitev na tokratnem tednu visoke mode bo v znamenju številnih novih tehnik. Prav tako pa bom na veliko preučeval nove materiale in se poigral s kovinami in kovinarstvom. Priznani indijski modni oblikovalec je za svojo tokratno kolekcijo oblačil navdih poiskal pri francoskem impresionističnem slikarju Claude Monetu. Njegov moto je doseči nemogoče in naslikati zrak. V Rahulovem primeru gre za zračne kreacije. Sem sanjač, ki se zelo prepušča sanjarjenju.
Včasih se popolnoma izgubim v novem domišljijskem svetu. Na to se vrnem in to fantazijo, te sanje delim s svojo ekipo. Z njimi razpravljam in včasih tudi skiciram in jim na to pokažem. Moje celotne sanje na to postanejo sanje mojih sodelavcev. Mišrajovova ekstravagantna oblačila so znana potem, da s precizno natančnostjo tako ali drugače upodabljajo naravo. Zato uporablja cvetlične barve ali okraske v obliki cvetnih listov. Slednja je tudi razlog, da je Rahul Mishra stalnica v skoraj vseh svetovnih modnih revijah. Poleg Moneja pa so Mishravovi vzorniki tudi njegovi kolegi. Prav zares mi je bilo všeč, kako je Yves Saint Laurent uporabil delo nekega umetnika in ustvaril visoko modo, oziroma najbolj neverjetno modo, kar jo je videl svet. Ali pa način, kako je Alexander McQueen iz tako rekoč ničesar ustvaril in dal dušo kreacijam, ki so na modni pisti delovale mogočno. V svojem studiu zaposluje številne oblikovalce, krojače in obrtnike, ki imajo polne roke dela z linijo oblačil poimenovano Kozmos. Njegove kreacije, cena katerih dosega tudi vrtoglavih 12.500 evrov, pa si nadenejo tudi filmske zvezde, kot sta avstralska diva Kate Blanchett in južnokorejska igralka Michelle Yao. A očitno dizajnerja meje utesnjujejo, saj že načrtuje, da bo z indijskega podkontinenta osvojil tudi stari kontinent. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate našo televizijo. Ostanite z nami, kajti čez nekaj trenutkov se bo nadaljeval večerni program, ki pa bo nocoj nekoliko drugačen. Za vas bomo premierno predvajali posnetek okrogle mize iz predstavitve knjige Forum Sao Paulo in kulturna vojna. Za razliko od okrogle mize, ki ste jo na naši televiziji lahko že gledali, je na tej sodeloval avtor knjige Alejandro Peña Esclusa. Toliko zaenkrat z moje strani, želim vam lep preostanek večera in še lepši konec tedna. Lahko noč.